Niko Grafenauer, Peki, Bereta Lara Kralj in Gal Lazar. V stari Ljubljani so živeli Peki, ki so jih staroljubljanski meščani pogosto namakali v reki. Ker so bili do zmerom eni in isti, so bili med vsemi Peki najbolj čisti. V stari Ljubljani so morali Peki peči ta kruh, ki hrusta in je po meri za vsaka usta. V stari Ljubljani je vsak pošten Pek prodajal kruh za ston ali za dober tek. V stari Ljubljani so Peki spekli, karkoli ste jim rekli. In včasih jim je to tako razvodelo domišljijo, da so zažgali kruh in še pekarijo. Že v stari Ljubljani so včasih kruh mesili iz moke, ki iz nje ni kruha. Ta kruh se še danes preklada iz rok v roke in duha. V stari Ljubljani so s testom vred vzhajali tudi Peki, tako se še zdaj opolni luni nad mestom, njihov obraz sveti v reki.